Hej, hej, dragi moji, bomo malo počakali, da se naberemo. Povabimo Nenada. Tvoji gledalci, to ne. Tole. No. Zdaj se moram spomniti, kaj sem zadnjič naredila. Nenad gleda, Nenad, samo malo, da zaboravila sem stvarno, šta sem uradila, samo malo. Išči, no, dodaj. Uspel mi je? Živjo Špela, živjo, dobrodošla, sem vesela, da si z nami. Sam napiš mi, Špela, če se sliši, mene pa vidi, če je vse v redu. Špela, mi lahko napišeš, če se me sliši, če je vse v redu? Živjo Tanja. Nena, dodala sem te tako kao prošli put, tako da bi moglo ići. Jer si nešto dobio, napišite mi, ne mi neki napiše, če se vidi, če se sliši. Se sliši in vidi. Hvala Špela, hvala. Evo, Ljubčka, hvala. Nena, šta je sa tobom? Barbara, živjo, povezava ni uspela, ok? Gremo še enkrat. Dodaj. Dodaj. Aha, piše, da ima Nenad neke tehnične težave. Ga bomo počakali. Ga bomo še enkrat povabili. Kak ste kaj, živjo Katarina? Samo Nenad, da se ne vidi, ja? Je pisal, da ima neke tehnične težave. Bomo ga še enkrat povabili, ker počakajte, se počas nabiramo. Dobrodošli. Dajanje, zdaj pa bo mogoče. Živjo Katarina, živjo, maham vsem. Kje si ti? Evo, moj kuža. Pomahaš, ja, pomahaš, ja. Evo Nenada, je! Nikako da se naviknem da moram da telefon rotiram. Da. Idi malo u tvoju desnu, ako može. Pa, teško. Evo, super, Nenad. Gde si danas, u Srbiji? Da, u Srbiji sam do daljnjeg, da. Super, u Beogradu? U Beogradu jeste. Pozdrav svima, pozdrav. Jer sam ti rekla da je moj prvi muž bio iz Beograda, mislim da njegovi... Znači bivši. Bivši, da. Otac mog sina. Divno. Da, tako da sam stvarno lijepo vreme provodila tamo. Pa jeste, lepo je, mada ja već planiram polako da idem dalje. Meni je nekako dosta. Znam ja to. Živijo Ester, živjo Jera, dobrodošli vsi, mečke bomo še počakali. Nenad, ako se slažeš, ja bi prvo nešto kazala o sebi. Naravno. Onda ti nešto o sebi za ove nove i onda ćemo ići na strah, da opet danas ne zaboravimo ovu temu. Onda ćemo ići na strah i ja ću kazati kako ja gledam i onda ćeš ti kazati. Ili ćeš ti prvi i ja. Važi. Ako se slažeš. Može. Uglavnom, dobrodošli vsi, Suzana živjo, vesela sem, da ste danes z nama. Danes bomo govorili o strahu, kaj strah je in kako ga
odpraviti, se ga rešiti. Jaz bom svoj vidik povedala, Nenad bo svoj vidik povedal, kak midva gledamo na to. Za tiste, ko me še ne poznate, sem Nataša Meznarič, coachinja, predavateljica, predavam po celi Sloveniji, po Hrvaški. Zdaj bom imela prvič z Nenadom tudi 19.3. v Ljubljani predavanje, oba sva zelo navdušena in se ga strašno veselima, zato ker bo res transformativno. Naslov predavanja je Vrnitev v zavest, se pravi, se boste vrnili k samih sebi nazaj in ugotovili vse, kaj so strahovi, kaj je anksioznost, kaj so panični napadi, kaj je depresija, vse bom z vami delila, tudi tehnike in orodja. Se pravi, sem pa tudi avtorica programov za osebnostno rast in moj zelo dober program je Pot do sreče in notranjega miru, v katerem dosegam izjemne uspehe svojih klientov, res pred transformacijo življenja. Tako da, drugače sem pa mamica, Jakobu pa Uli Neži, pa 2 kužka imam, to je Lili, Helija pa zdaj ni, je šel za sinom na sprehod. Tako da, evo, lega, kuža. Ali ja imam 3? Ja, ja imam 2. Šta sve imamo mi zajedno, šta ćemo još otkriti? Živijo Barbara, živijo Marija. Ja, tako da, veliko več o strahovih, kaj strahovi so, kaj so misli, odkot izvira misel in vse to bomo midva na predavanju govorila. V Ljubljani 19.3. o 5. popoldne, povezava do dogodka bo tu spodaj pod vašimi komentarji, pa na vrhu tega videa. Imate pa tudi možnost se prijaviti na brezplačni 15-minutni posvet z menoj, tudi to povezavo bom dala nad video gor, tako da o tem zaenkrat. Zdaj pa, če jaz iz svojega vidika povem o strahovih, bi tako rekla, da je strah samo misel. In če boste vi šli raziskovati naše možgane, mi nekaj pomislimo, nekaj strašnega, nekaj, kar se bojimo. In je to ena misel. Zdaj si pa vi zamislite, da imamo 1000 takih misli, milijon takih misli. In mi vsi vemo, da za mislijo, če prideš še druga neprijetna misel, se pravi, še bolj strašna, še bolj nas je strah in za tisto tretjo, za drugo mislijo pride tretja. In ko mi 68 sekund ustrajamo o teh neprijetnih, negativnih mislih o strahu, pride do občutka. In vse skupaj je ena velika iluzija, to pa zato, ker ni resnično, ker če bi vi mislili prijetne misli in lepe misli, o čem jaz učim tudi v programu svoje klijente, bi bilo vaše življenje popolnoma drugačno. Tako pa ste začeli enostavno verjeti temu strahu. In na mojem YouTube kanalu imate zelo dobre videe, kako zaustaviti misel. Strah je samo misel, čisto nič druga in največja budalaščina, kar si jo je sistem zmislil. Ampak tudi jaz še imam strahove, tudi Nenad še ima kak mali strahec, ne misli, da ne, čeprav že dolgo delamo na sebi, ne, ampak zdaj imamo tehnike, imamo orodja v žepu, ko jih potegnemo ven, imamo naprimer en drugega, da si pomagamo takrat, ko pride do strahu, da on mene razume, jaz njega in tak naprej. Se pravi, zamenja, ko vi dvignete svojo vibracijo, se zamenja krog ljudi okoli vas in dobite ljudi okolje, ki vas podpira, ki vam pomaga pri temu. In strah, korak za korakom se ga lahko znebite in postanete močnejši od njega. Še vedno bo ta glasek, ker v nas je tema in svetloba, ampak vi mu ne boste dajali več pomembnosti. Za vas bo nepomemben in boste šli naprej in naprej in naprej. In lep primer sem vam jaz, ko se razvijam, pretransformirala sem se pred vašimi očmi iz depresije, iz totalne teme, iz paničnih napadov, anksioznosti v srečno in radostno življenje. Bila sem pa človek z največ strahovi, ok.
Tako da se da. Več o tem, seveda bomo govorila na predavanju. Karkoli za začetek vas povabim res na YouTube kanal Planet Ljubezni, ker si lahko gledate čudovite tehnike za zaustavljanje te misli. Zdaj bo pa še Nenad povedal. Evo, beseda je tvoja, pričaj o strahovima, kako ti vidiš strahove, kako PEAT metoda pomogne pri strahovima. I beseda je tvoja. Malo im kaži ko si, šta radiš. Hvala, da. Eto, ko me ne zna još uvek, ja sam Nenad Petković, doktor Nenad Petković, to mi je kao po nekom mom zanimanju od ranije. Inače sam doktor stomatologije, ali se davno već ne bavim time. Sada volim da kažem da sam doktor za vašu dušu. To mi onako zvuči wow. Jer zapravo to i radim. Telo leče doktori, stvarno, medicina i sve to okej, ali najvažnije je da mi prvo svoju dušu sredimo, jer od nje sve počinje. Bavim se naravno i radom sa vama kroz PEAT metode, kroz razne druge energetske tehnike koje radim sa vama i trener sam PEAT metoda. A što se tiče teme straha, generalno emocija, to je negde moje polje i najviše na tome i radim zapravo, emocije su samo energija, znači, i slažem se potpuno s Natašom, sve kreće od misli. Prvo je misao ta, a mi u toku dana imamo 50.000 misli i više. I to su 80% misli od juče. Znači, sve staro vrtimo, samo vrtimo. Što se tiče straha, kao i svih drugih emocija, neprijatnih, to je samo jedna energija koja, da su nas učili, ranije u školi, kad smo bili mali, znali bismo šta da radimo s tim emocijama. Nažalost, niko nas nije učio, pa treba sada da se podsjećamo, jer mi to znanje svi imamo u sebi, to je ono naše što smo doneli, ali tu smo da budemo jedni drugima podsjetnici šta raditi. To je energija koja samo želi da kruži, da ide iz vas, iz vašeg polja. Ali gde je greška? Šta se radi? Ljudi zaustavljaju svoju emociju, zaustavljaju tu energiju i potiskuju, jer su nas učili da se emocije potiskuju, da nije lepo osjetiti strah, hajde ti si hrabar, šta se sad bojiš, nije lepo da plačeš, nije lepo da si tužan, da si besan. I šta smo? Mi smo kao deca naučili da potiskujemo svoje emocije. I zato nama emocije prave problem. I između ostalog i strah. Znači, potiskujući emociju, šta radimo? Sve što potiskujemo, to samo još više u nama raste, jača i hoće da se oslobodi. Svaka emocija, prirodno, traje 10 minuta. Znači, 10 minuta je dovoljno kada biste svesno ušli u emociju koju osjetite. Bilo da je to strah, tuga, bes, 10 minuta svesno uđeš i doživiš skroz tu emociju, ona te neće ubiti, prosto to je deo tebe. I emocija bi nestala za 10 minuta. Ali mi se borimo, ljudi se bore sa svojim emocijama, nije im prijatno da ih osjećaju i upravo kroz PEAT metode i PEAT procese i radimo na oslobađanju tih emocija. Znači ja vas kroz proces oslobodim, bukvalno doživite je na 5 sekundi i ona već izlazi iz vas, nema šta više. Tako da PEAT metode između ostalog najbolje oslobađaju od tih potisnutih emocija, jer to je ono što nam pravi najveći problem. Tako i strah. I negde prirodno je da osjećamo sve emocije i ne postoje dobre i loše, pozitivne i negativne. Postoje prijatne i neprijatne, ali su sve emocije naše i jako je važno, najvažnija stvar, da razumete da vi niste vaše emocije i vi niste vaše misli. Vi ih samo imate. Imate, kažem, 50.000 misli u toku dana, ko zna koliko emocija, ali to niste vi. To je prosto nešto što imate. Kao što imate ovo fizičko telo, tako imate i emocije. Znači, nemojte da ulazite, ljudi se identifikuju sa emocijom i onda im je teško da se odvoje i da je oslobode. Niste vi ta emocija, vi je samo imate, osjećate je u tom trenutku, ali kad je oslobodite iz vas, vi osjećate onda slobodu i mir.
I to ne znači kada mi radimo PEAT metode i ja vas oslobodim straha od neke konkretne situacije, bilo šta, da li je panični napad, anksioznost, bilo šta. To ne znači da vi nikad više nećete osjetiti strah. Naravno da ne, jer to je prirodno. Ali taj strah više neće da vas blokira. Nećete da ulazite i da se poistovetite sa njim. Nego ćete znati, aha, sada osjećam strah, ja nisam taj strah, ja ga samo osjećam sada. Osjetiš, doživiš, prosto uđeš, dozvoliš mu da bude tu, primetiš ga, on odlazi, oslobađa se. Nema šta da radi više tu. A ako ga potiskuješ, ako sklanjaš fokus, ako se plašiš od svog straha, što ljudi rade često, zapravo šta je panika? Strah od straha. Znači, panični napadi nastaju zato što se ljudi, nešto su jednom doživeli i sada se plaše da će to loše ponovo da im se desi. I tako nastaje panični napad zapravo. Znači, strah od straha. A što je Nataša rekla, to su čiste budalaštine. To ništa nije stvarno, ali stvarno, to su sve iluzije. To su iluzije koje nam naš um pravi. I ne postoji nigde osim u našoj glavi. Znači nigde, ni jedna emocija, ni jedna misao, nigde osim u nama u našoj glavi. I nije stvarna, iako izgleda tada da je vrlo stvarno, to su samo iluzije. Vi ste mnogo više od tih emocija i od tih misli, vi ste beskonačno jedno biće, pre svega. Ok, hvala, Nenad. Tako da, če ima kdorkoli, kakršnokoli vprašanje za mene, za Nenada, prosim, napište ga. Zdaj, kar sem se spomnila med tem, ko je Nenad govoril, kaj delamo? Jaz ne več, pa verjamem, da tudi Nenad ne več, ampak je pot do tu, da smo prišla do tega, smo tisoče korakov naredila, da smo tu, kjer sva. Se pravi, vi, ko vas je strah, ko čutite neprijetne emocije, neprijetne občutke, delate podobno, se pravi, odrivate jih, borite se proti njim in ne želite jih sprejeti. Nenad je govoril o sprejemanju. In zdaj vam bom rekla, vsaka bolečina, ko jo čutimo, žalost, strahovi, prvi korak je sprejemanje. In meni se je na eni delavnici zgodilo, da sem bolečino, res bolečino, ko sem jo 40 let nosila v sebi, čutila v prijetnih občutkih. In boste videli, ko boste nekaj naredili na sebi, ker poudarjam, če ste na mestu, zdaj, če ste v Ljubljani, pa želite do Žalca priti, ali greste peš, ali greste z vlakom, ali greste z avtobusom, ali greste s kolesom, ampak se premikate proti Žalcu. In če ne boste delali korake proti temu, da vas ne bo več strah, da ne bo več neprijetnih misli, boste ves čas na mestu. V redu, ves čas boste v Ljubljani, ne boste prišli do vašega cilja, do Žalca. Boste ves čas v Ljubljani. In kaj delate tudi? Pride do strahu, pride do neprijetnih misli, pride do česarkoli, do žalosti, do obupa, do žalosti, do obupa. In to se borite proti temu, namesto da bi takrat zaprli lučke, šli v sebe, objeli to žalost. Žalost, kaj mi želi sporočiti? Bolečina, kaj mi želi sporočiti? Strah, kaj mi želiš sporočiti? In kaj delate? Pride tema, zdaj imamo temo od zunaj, in v Sloveniji in v Srbiji je tema. In a bom jaz, rečemo, da je strah, žalost, bolečine so tema, ampak niso, na vibracijski lestvici so tako sreča, radost, veselje, Sam zdaj, kje boste vi, ali boste tu od spodaj, ali boste od zgori, to se boste pa sami odločili. In če ste tu dol, na podlagi tega ustvarjate, kreirate vaše življenje. Če boste pa dvignili svojo vibracijo, kar vas jaz krasno učim v mojem programu, boste pa kreirali drugačno življenje, Potem vam bojo pa prijatelji Nenad, recimo, pa prijateljica moja Saša in Sidler, pa prijatelji ljudje, ko si včasih niste upali niti pomisliti, da bi bili vaši prijatelji. Tako sanjsko življenje vas čaka in vam govorim popolnoma iz srca in iz izkušnje. Se pravi, zdaj imamo temo. Rečemo, to je strah. In zdaj bom jaz govorila, tema 5 stran, ne bi tema, nočem teme, nočem noči, hočem, da je cel dan. Ne gre tako, dragi moji. V 24 urah je na pamet, govorim, 10 ur teme, pa
pa, koliko je 24 ur, pa 14 ur svetlobe. In isto je pa strahovi, z bolečinami. Enako je, ne jih odrivati, sprejmite jih, tako je Nenad govoril. In zdaj me nekaj zanima, Nenad, ali češ ti moč na predavanju v marcu, 19. marca, kad imamo nas dvoje v Ljubljani, možda za sve nas, ne znam, to te još nisam pitala, ako je to moguće, za sve nas u sali napraviti jednu kratku demonstraciju ove PEAT metode, da mi zatvorimo oči i da nas ti možda, a je to moguće? Ne, zato što PEAT se ne radi grupno, znači PEAT ne može grupno, PEAT je individualni pristup, znači 1 na 1 i ja bih vrlo rado voleo da nekoga sprovedem kroz proces makar, ali i to može da bude, ja mogu jednu najjednostavniju metodu da pokažem, za trenutno oslobađanje od, na primjer, nekog fizičkog bola ili neke trenutne emocije, to može, jer to traje 10 minuta, ali kad bi sad ja sa nekim ušao u proces, to nekad može da traje i sat vremena. Znaš, kad smo radili ti i ja, nekad to traje, jer ljudi svašta nose u sebi, ne znaš nikad koliko može da traje taj proces. Tako da nije za grupni rad, ali ću stvarno približit ću najbolje koliko god mogu da ljudi razumeju prvo koliko je to sve jednostavno, a drugo koliko je moćno, zaista. Naprimjer, ti veliki strahovi prerastaju u fobije kasnije i fobije se pomoću PEAT metoda rešavaju bukvalno za 20 minuta. Znači, za 20 minuta se oslobodite nečega što nosite 30 godina u sebi, bukvalno. Tako da, i to si bila skroz super, si rekla, najvažnija stvar i prvi korak u bilo kojoj promeni je prihvati, ok, tako se sada osjećam, ok, znači prihvatanje je prvi korak. Dok god mi pružamo otpor, nema promjene, jednostavno to samo raste još više u našem životu. Znači prihvati. To je to. Jel imamo nekih pitanja? Slobodno pitajte sve što vas zanima. Ja, res vprašajte, no, dajmo sodelovati, ker je veliko boljša energija, pol, ko je srčki, hvala za srčke, hvala za tetele lajke, ali kak se reče, srčke vam je ful rada, ne, tako da več jih bo, bolj bom vesela. Komentirajte od spodaj, karkoli vam pride, spustite strahove, spustite blokade, v varnem prostoru ste, res ste v varnem prostoru, podprla vas bomo, vprašajte, pejte čez ta strah in boste videli, da vas nič groznega ne čaka. Če želimo se znebiti strahu od dvigala, je treba iti v dvigalo, kako sem se jaz znebila, a mislite, da jaz nisem imela milijardo strahov, ko sem začela predavati ali pa videe snemati ali pa Facebook live vid. Mislim, to je bilo groza. Sam sem šla, ampak bilo me je strah, me je bilo strah. Ampak enkrat je pa ta strah zginil in zdaj ga ni več in zdaj jaz s popolno lahkoto posnamem video, s popolno lahkoto grem pred 100, 150, 200 ljudi predavati, brez česarkoli, ampak zato, ker sem delala korake, drugače ne gre, dragi moji. Lahko bi se pa usrala, oprostite besedi, v tistem prvem, jaz bi predavala, ne upam, sem debela, imam ne vem, kako frizuro, ne znam to, ko zna unaj. A mislite, da jaz nisem imela teh misli? Enaki smo, enake misli mislimo, podobne. Ampak sem šla čez to. In to vas zelo dobro natreniram v mojem programu Pot do sreče in notranjega miru, s katerim izjemne rezultate dosegam. Ljudje po 30 letih naredijo nekaj, kar si 30 let niso upali, tako pri Nenadu v PEAT metodi. In to so krasne stvari in zato sem jaz preko Nenada, ko je meni delo PEAT metodo, sem rekla, je pol Nenad rekel, imejma predavanje skupaj, pa sem rekla, super, evo, jaz želim, da PEAT metoda pride v Slovenijo, da jo spoznate, zato ker res pomaga, veste, toliko me poznate, toliko mi zaupate, da delim na svojih družbenih, ali kak se reče, omrežjih, sam res stvari, ki so meni pomagale, ki so meni v doprinos, druga nič ne delim z vami. In PEAT metoda je ena izmed
res krasnih metod, ki res pomaga in pomaga hiter. Greš v sebe, zapreš očke, pogledaš, Nenad te vodi in prideš nov človek ven. Tako da, če želite, Nenad ima tudi svojo skupino, kjer se lahko naučite pejati metodo in postanete trener. Jaz vam to zelo svetujem, ker v Sloveniji še ni poznana ta metoda in bo kar naenkrat eksplodirala in boste med prvimi, naučite se to metodo, lep denar lahko zaslužite z njo, z pomočjo čim večjim številom ljudi, če zdaj to čutite. Drugače ima pa Nenad tudi individualne, se pravi 1-na-1 terapije, kjer dela z vami na tistem področju, ki je za vas takrat največji izziv. In to, kar je Nenad govoril, sprejetje, dragi moji, pri vsaki situaciji, točno takle, ko vam bom zdaj pokazala, sem tu, kjer sem. In okej sem in vse je okej. Od tu dalje pa gradim. Ne se boriti proti temu. Tudi jaz zdaj kaj zasirjem, tudi jaz bi lahko velikrat kaj drugače naredila. Ampak okej, tu sem, kjer sem in okej, sem takšna, kot sem. In tisti, ko bo šel iz vašega življenja, ko vas ne bo razumel, tisti naj gre. Okej, ste taki, ko ste. Tudi kje ste trenutno, s strahovi, s fobijami, z paničnimi napadi, z depresijami, z pomanjkanjem denarja, kjerkoli ste okej. Ampak ste vredni veliko več, niste na zemljo prišli trpeti, niste na zemljo prišli v pomanjkanje denarja, niste prišli na zemljo zato, da vas je strah. Na zemljo ste prišli uživati, imeti obilje denarja, obilje zdravja, obilje prijateljstva, obilje lepih odnosov. Ampak vso to obilje že imate zdaj ta trenutek, samo ga ne opazite. Vse je že okoli vas. In če bi vam eno stvar predlagala, kjer vam lahko reši življenje, je to hvaležnost. Vadite hvaležnost. Nenad se strinja, zahvalnost, promeni najvažnija stvar, najvažnija. Svako ima razlog, makar jedan, na čemu može da bude zahvalan. Ali makar jedan. Kad krenete s jednim, doći će vam i druga stvar i treća stvar i shvatit ćete da zaista već tu gde ste i već sve to što imate, imate zaista razlog da budete zahvalni. Samo malo, jer mi ovo gore i dole skače, onda zaboravim. Tatjana je napisala, živijo Tatjana, zdravo, Tatjana je v mojem programu tudi, kar nekaj jih je danes tule iz mojega programa, tako da dobrodošli. Tatjana je napisala, da ona, kam je zdaj ta komentar šel, osjeća strah, ali da je strah je uvijek u njenih mislima, ali ga uvijek je jača od njega. Ampak ali sreća, ljubav je uvijek u njenem srcu. I to jo pravi sretno svaki dan. Tatjana, hvala. Tak je treba. Ljubezen, vse to je močnejše od vseh strahov, samo poiščite to v sebi. Pa pejte po pomoč, dragi moji, tu sem jaz, tu je Nenad, ko vas lahko pripeljemo do sanjskega življenja. Sam ne moramo narediti na mes vas, poglejte, snemamo videe, predavamo, delamo, trudimo se po cele dneve za to, da vam to predamo. Sam, če vas je strah, ne vem, kaj vas je strah, 500 € dati ali pa, za to, da dobite novo življenje. Ja, no! To nema cenu. To nema, vi dobite nov life. To ni, ne vem. Suzana piše, da jo je strah grmljevine. Suzana, hvala za tvoje, evo, dam ti besedo. Da, pa to su sve, da kažem, manje više standardni neki strahovi koje ljudi imaju i to se sve jako lepo rešava. A jedna fenomenalna stvar koju sam odavno naučio i čuo, da strah i ljubav ne mogu da žive na istom mestu. Znači, zašto se ljudi toliko plaše? Pa imaš izbor uvek, da li ćeš da živiš život iz straha ili iz ljubavi.
I šta znači život u strahu? Pa znači da veruješ da si sam, da si odvojen, da izgubio si kontakt sa sobom, sa Bogom koji te je stvorio i koji nas sve čuva i tu je za nas. I jednostavno ljudi su ušli u svoj i žive isključivo iz uma, iz ega, a svoju dušu i svoje srce su potpuno negde ostavili po strani, potisnuli i zato imaju tolike strahove. Kaže se, ako veruješ, čega se bojiš? A ako ne veruješ, čemu se nadaš? Jer mi smo mali, mi smo zaista mali, kolika je ta sila koja upravlja našim životom i koja nas voli i koja nas vodi. I kada zaista imaš poverenja u život, neko to zove život, neko Bog, neko izvor, nije važno. To je ista energija. Kada ti imaš poverenja u taj život i znaš da će se uvek sve rešiti, jer se uvek sve rešilo čim si živ, jel tako? Znači, uvek se sve reši, uvek. I znaš da će se uvek sve rešiti, da te život neće pustiti, nisi, što kaže Nataša, došao ovde da patiš, da ti bude teško. Ne, došao si da se setiš ko si i da uživaš u životu. Da budeš kreator svog života i da uživaš. Tako da, ako veruješ i ako živiš iz ljubavi, a Bog je ljubav i ta sila je ljubav, kada probudiš, kada se ponovo setiš da si i ti ta ljubav, onda strahu više nema mesta. I ako se i pojavi, vrlo brzo nestane, jer nema šta da radi tu gde je ljubav. Nema. Kaže, strah je pokucao, ljubav je otvorila vrata, nikog nije bilo ispred. Znači, nema. Evo, super. Nenad, idemo dalje jer imamo više ovih. Jaz bi samo povedala, kaj je nasprotje strahu? Kaj vi mislite, da je nasprotje strahu? Nasprotje strahu, dragi moji, je zaupanje. To, kaj je Nenad govoril. Ampak tudi jaz ga včasih nisem imela, pa verjamem, da ga tudi Nenad ni imel. Ampak vse se da naučiti. Vse to, kar mi dva danes živimo, lahko tudi vi živite. Nič drugačna nismo od vas. Sam sva šla po pomoč, da sva dobila nazaj svojo moč. Kak vam je? Povejte malo, dajte malo srčko, malo komentarjev, vam je v redu, uživate, je vse ok, je energija v redu. Malo nazaj mi dajte, malo feedbacka, no, da vidim, da mi niste zaspali. Špela pita, kako iti van, kad te zagrabi panika. Evo, samo ću ja malo iz svog pogleda. Špela, imela sem isto panične napade, imela sem vse. Se pravi, sedela sem s prijateljico tu v kafiču sred Žalca, sem gledala, en bo prišel, bil me bojo, strop mi bo na glavo padel. Se pravi, kako se to zove, fobije, panične napade, razumeš, skozi me je bilo strah, ne? Ampak kaj sem naredila? Prva stvar, ko sem jo šla raziskovati, podrobno, od Joe Dispenza knjige, Placebo ste vi, ni da ni, sem se na pamet naučila, kaj je sploh misel. Prva stvar, vse pride iz misli. In ti že tako dolgo misliš, da je prišel do občutka, občutku sledi rojstvo občutka, je pa panični napad. In vse skup si zmislila. Lahko bi si pa zmislila lepo življenje. Sam, če hočeš lepo življenje, drugačno življenje, rabi začeti delati korake proti temu življenju. Ker tu si naredila milijon korakov, da je prišel do paničnega napada. Zdaj pa rabiš obrnati, pa delati drugačne korake, poiskati pomoč, mentorje, terapeute, trenerje, whatever, brati knjige, gledati posnetke na YouTubeu, če nimaš denarja, karkoli si izpisvati, ko sem si jaz, tudi jaz nisem imela denarja na začetku, dragi moji, za terapije plačati, pa za Nenada, pa za ne vem kaj, nisem ga imela, danes ga imam. Ok, veste, da sem hodila na Rdeč križ po hrano, na Karitas in tak naprej. Se pravi, tudi ta del se da pretransformirati, finančni. In to je to. Izvoli. Da, pa ja ovo razumem, jer znači ja sad nemam vremena ovde sada, ali kada bih vam rekao kakav sam ja bio pre 5, 6, 7, 8 godina, jedna potpuno druga osoba, uplašena, stalnom stresu, s paničnim napadima, sa bolesnom kičmom. Meni su rekli da ja neću hodati ako ne odem na operaciju.
ja sam samo u tom trenutku dao otkaz na poslu gde sam radio i moji problemi su se smanjili momentalno, znači sa zdravljem. Tako da i nikad nisam otišao, hvala Bogu, na operaciju i hvala Bogu hodam i nemam više te probleme. Znači, svašta bih mogao da vam pričam. Panične napade sam imao godinama, misleći da imam visok pritisak, kljukao sam se lekovima za pritisak, a to nije bilo uopšte, nema veze s pritiskom, nego su to bili panični napadi. Najvažnija stvar, znači svakako ono što bih ja i što sam ja sebi radio, ja sam prvo pejat naučio da bi sebe sredio i svoj život i sada živim nešto potpuno drugačije. Prvo bih naravno došao da odradim pejat i oslobodio bi se tih paničnih napada. Ali ono što danas možeš sama, sada dok se recimo ne javiš meni ili bilo kome, nije važno, da uhvatiš prvu misao koja ti dođe. Znači ti si okej, radiš nešto svoje, nešto super ti je sve i nešto bude okidač i javi se ta prva misao, aha, evo sad mi nešto u grudima. Naprimer, aha, sad mi srce malo jače lupa. Ili, ne znam šta je kome, meni je to bilo, svaki put kad mi malo srce onako zaigra, ja već gotovo, aha, evo sad će opet onaj napad, sad će da mi skoči pritisak, sad će, i naravno da sve to bude. Prvu misao koja ti dođe, ali za to je važno da budete prisutni, da naučite da posmatrate, to je isto prvi korak, nauči da posmatraš svoje misli, a ne da ulaziš u njih i da se samo baviš. Aha, sad imam tu i tu misao. Znači, došla mi je misao o strahu. Aha, sad mi je došla misao da će mi se nešto loše desiti. I samo uhvatiš tu prvu misao i postaviš sebi pitanje, a je li ovo istina? Da li je ova misao istina uopšte? I vidjet ćeš da ćeš dobiti odgovor, ma naravno da nije. Znači, kada prvu misao uspeš da zaustaviš i da shvatiš da ti to sve rade samo tvoje misli, da si zdrava, da nećeš umreti, jer niko nije umro od paničnog napada, to mogu da vam sigurno kažem. Znači, to nije stanje koje ugrožava život. Iako izgleda, svi se na kraju plašimo da ćemo umreti kad dobijemo takav napad, ali to nije istina. To nam samo naše misli rade. Uhvatiš prvu misao, zaustaviš i vidjet ćeš, ljudi su tako. Šta je uzrok zapravo? Glavni strah kod paničnih napada je upravo strah od smrti, jer ljudi misle da će umreti. I ja znam mnogi ljudi koji su svoje panične napade rešili tako što kad im je više do ovde došlo, rekli su dobro, nek umrem. Evo, spreman sam i da umrem, ali ne mogu više sa ovim da živim. I bukvalno su legli i kad im je došlo ajde, okej, kaže, samo je prošlo i više se nikad nije desilo. Znači, prihvati, uđi u taj strah i on će nestati. On je tu, što kaže Nataša, samo da neki tvoj deo prihvatiš, šta ti govori, vidi šta ti govori, vidi na šta ti ukazuje. Tako da, sve je moguće, verujte mi, život u miru je moguć. Biti slobodan u životu je moguće. Ja sam slobodan. Ja stvarno sada mogu da kažem, živim slobodno. I ja ne znam šta bi trebalo da mi se desi, ne treba mi ni da testiram, da bi se ja sad nešto, Bog zna šta, iznervirao ili doživao neki veliki stres ili stvarno ne. Ja te kad nerviram, ne? Ne, znaš kako, ja posle... Se vidite, ženske, pa ta menstruacija, pa cikli, pa to, ne? Ne, ja gledam sve ljude isto, jer su svi ljudi zaista duše, ljubav. A to što polude ponekad, pa to je samo njihov ego, njihovi programi se popale neki. A pazi, sad će još čez 1 mesec opet prije našeg predavanja. Nećemo se čuti 5 dana. Ali ja, uglavnom, 19.30 imamo predavanje v Ljubljani. Prijave so obvezne na Planet Ljubezni, afnagmail.com, vam bom napisala od zgori nad tem videom, objave. Prijava na dogodek je obvezna. Planet Ljubezni, afnagmail.com. Imamo že kar veliko prijav, prijavite se, tega, ker je število mest omejeno, ker je to v hotelu Urban Ring v Ljubljani o 5. popoldne, mislim, da pride na torek, 19.3. Tako da prijavite se, pa dobite vse nadaljne informacije
o plačilu in tak naprej. Se pravi, namesto da greste enkrat v kino, pa si kokice kupite, pridite sem, ne? To je res smešna cena, zaradi tega, ker smo se pač tako odločila, da pomagamo čim večjim številom ljudi, ker to je najino poslanstvo. Kar se mi je otrnilo, Špela, tako kot je Nenad rekel, Špela si še z nami, daj malo pomahi, napiš kaj, mislim, da je. Se pravi, Špela, kar sem jaz delala, je bilo, misel pride iz ene strani, nekje pride v glavo, ok, nekje pride, treniraš, na mojem YouTube kanalu imaš dober video, kako zaustaviti negativno misli, imaš, mislim, da 3 metode noter opisane, ko sem jih jaz trenirala. Se pravi, jaz pogledam, misel pride, meni ponavadi z desne strani in pazi, predno pride do polovico možganov, jo rabiš ti ustaviti ali pa pretransformirati. Ker čim gre na drugo stran možganov, je že v tebi in že z njo kreiraš nadaljno svoje življenje. In nič druga ni, dragi moji, vse je misel, ampak spremljite jih, odkot pride. In če vam ni prijetna, zamenite jo stran, ja, milijonkrat boste to rabili narediti, ker rabite trenirati, to je vaja. Zdaj pa, če se vam ne ljub vaditi, potem ne boste imeli lepega življenja nikoli. Ok, to sem mislila, pa to, kad si govoril o bolesti. Zakaj pride bolezen? Bolezen, ko je rekel Nenad, da ko je dal odpoved v službi, je bil takoj za pol boljši. Zato, ker, dragi moji, veste, da jaz sem direktna, veste, da jaz vam govorim iskreno resnico, to, kar čutim in to, kar živim in to, kar sem sama dala skozi. To je moja velika, velika prednost, ker sem sama to dala skozi, ok? In jaz ne vem, kaj bi bilo z mano, če jaz nič ne bi bilo, ker sem že v tisti službi, ko je bil zapor, šla na visoko vibracijo, se naučila in pa so me sanje po odpovedi čakale, ok? Ampak meni je bilo povedano v meditaciji, če ne boš predavala, če ne boš delala tega, da pomagaš ljudem, boš zbolela. In vse bolezni so vzrok tega, ker ne živite svojih življenj. 100% podpišem za to, pa če mi 1000 ljudi zdaj reče, da ni res. Ne živite svojih življenj v nekem segmentu. In zato je slabo počutje, zato je slaba volja, zato vas boli telo, zato ste nesrečni, zato ste žalostni in tako naprej. V službo hodite zato, ker vidite, da je to edina možna izbira, edina možnost, da pridete do denarja. Vse več ljudi pušča službe, vse več odpovedi je in vedno več srečnih ljudi nas je na tem svetu. Ok, glih in zamislite si moj petek, dan sem od 9 do 12 sedela v gozdu, naslonjena na drevo, sonček je v mene sijal, imela sem Zoom sestanke, pisala sem objave, delala sem za program, imela sem coachinge, imela sem posvete sred gozda. A vidite, da je mogoče? Potem sem šla gor na Kočo, na eno gobovo župo pa na Štrukle, srečala eno prijateljico, ko jo že ful dolgo nisem videla, mi je bila pokazatelj, kje je moja vibracija. Potem sem šla v dolino, sem se na en drevo spet naslonila na tla, en kuža je bil na meni, en tu na tleh, dala sem si slušalke in sem si dala muziko in sem kanalizirala in kanalizirala in kanalizirala. In to življenje je mogoče. Yes. Ampak zakaj zdaj vi meni ne verjamete? Pa zakaj Nenadu ne verjamete? Zato, ker ne zaupate sebi. Ok, ne meni, pa ne Nenadu, sebi ne zaupate. In spet vam govorim, čist iz lastnih izkušenj. Tako je. Ali ja to isto pričam u svim mojim videima. Inače imate i moj YouTube kanal, moj TikTok profil koji je jako posjećen. Moje Facebook stranice, Instagram, znači gdje god hoćete možete da me nađete i da me kontaktirate. Ja to ponavljam stalno. Jedina stvar je živjeti autentično. Znači ono što si ti, što je tvoja istina. I u pravu si sve bolesti, sve depresije, sve bilo šta
idu odatle jer ne živite svoju istinu i vaša duša se buni. Da. Jer prosto vi znate ko ste. Vi duboko u sebi znate ko ste. I vi znate da li živite iskrenu ljubav, pravi odnos. Vi znate da li radite posao zaista koji volite ili mislite da morate zbog novca. Ili mislite da morate da budete u tom odnosu, eto, zbog dece, da nisam sama, ko zna šta sve. Znači, to nije istina. Ništa vam se u životu neće promeniti dok ne priznate sebi, ne meni i Nataši, sebi. Stani ispred ogledala i reci sebi da li živiš zaista svoju istinu. Da li si ono zašto si došla ovde da budeš. Tek kada sebe prihvatiš u potpunosti, tada život postaje bajka, kao što je zamišljeno. Sve dok odbacuješ sebe, bit ćeš bolesna, nećeš biti srećna i promašila si poentu ovog života. Znači... Tatjana pita, ću ja na slovenskom, če ti razumeti. Se pravi, Tatjana sprašuje, kje se lahko nauči PEAT metode, da bi jo posredovala naprej drugim ljudem, da bi jo uporabljala. Tatjana, pišeš Nenadu na Facebook, na sporočilo na Messenger, ali meni napišeš, se si v mojem programu, napišeš, pa jaz kontaktiram Nenada. Se pravi, to se lahko naučiš pri Nenadu v zaprti Facebook skupini, kjer se trenira, kjer so vsi materijali, PDF-ji, treningi not potekajo, podpora Nenada in tak naprej, na podoben način, kot si zdaj v mojem programu. Jako lako se uče. Mnogo su jednostavne, lako se uče i najvažnije je vežba. Da vežbaš, da radiš na sebi što više procesa i sa drugima. A u grupi gde se uče PEAT metode imate druge ljude koji isto uče i vaše vežbanje u grupi je besplatno u okviru grupe. Radite jedni drugima koliko god hoćete. Što više odradite tih procesa, više tih slojeva skidate sa sebe onoga što niste vi i dolazite do onoga ko jeste vi. Do vaše autentičnosti. Nenad, sad smo već skoro 1 sat, tako da ićemo čez to, a ti malo brže, ne? Hoću, ali ovo je moja energija, ja ne mogu da žurim. Da li će predavanje biti o PEAT metodi ili o nekoj drugoj temi ovde u Ljubljani? Hvala, Valentina, za vaše vprašanje. V Ljubljani iz moje strani boste dobili metode, korake, ki so meni pomagali do tega srečnega življenja, se pravi iz depresije, paničnih napadov, anksioznosti, žalosti do srečnega in zadovoljnega življenja, konkretne primere in tak naprej. To boste dobili z moje strani. Je pa tak, jaz vam ne morem povedati, dragi moji, kaj bo, ne? Ker kaj tudi vi vsi nosite v sebi, vi ste kanal. In ko se povežete z njim, zdaj mu lahko rečete Bog, univerzum, stvarnik, angeli, vile, zakon privlačnosti, karkoli hočete, on govori skozi mene. In ko jaz začutim vašo energijo, povem to, kaj mi govorijo moji vodniki in on. Tako da tudi midva z Nenadom se nič ne pripravljama, pa lejte, že 1 uro teče. Se pravi, Nenad bo pa govoril o PEAT metodi i šta još? Ne samo o PEAT-u, da, ja ću, mislim, to će biti stvarno onako najvažnije stvari, kako da živite u miru, zašto ne živite u miru, šta je s vašim emocijama, šta vam rade misli i naravno zašto vam je život takav kakav vam ne prija i kako možete lako pomoću PEAT metoda da to sve promenite. Tako da naravno bit će priče o PEAT-u, ali i onog iz mog ličnog iskustva šta sam ja kod sebe promenio. Tako da sigurno će vam biti korisno, sigurno. Super, hvala. Boris kaže pozdrav Nataša i Nenad, da strah je samo tvoj ego, a duša i srce kad progovore ljubav. Ok, super Boris, hvala, ampak zdaj jaz ne bi rada da tu o strahu govorimo, ja, ne sme me biti strah, straha ni, ne, strah je in vedno bo, sam dajte ga sprejeti, tudi čez 10 let, kaj sem vam rekla, tudi jaz ga imam, pa tudi Nenad ga ima, ok. Pa tudi ne vem, kdo ga ima, sam kaj midva naredima, imama korake, metode, adute v rokavu, ko ga sprejmema, pogledama, očistma in grema naprej in smo močnejša od njega.
Gremo dalje. Samo sa strahom, nego sa bilo kojom neprijatnom emocijom. Ja, tugom, bilo kojom. brigom, šta god da vam se neprijatno javi, isto je. Prihvati, prođi, proživi, dopusti i ona odlazi, nema šta. Helena gleda z nami, Valentina, lepo si to razložila, Nataša, hvala, Suzana, lepo. Tatjana kaže, ja vaju poslušam sa zahvalnostom in ljubavi. Vem, da sem z vama, zato ker je v tem času tisto, kar znam. Iznada je sa nama zato, jer je to najbolje za njo. I hvala za to, kaže. Hvala tebi. Slučajno, niko nije ovdje slučajno večeras, tako da. Mohamed gleda, Suzana gleda. Suzana kaže da je zahvalna za ovo veče i nove informacije. Hvala Suzana. Valentina kaže bravo Nenad. Tinkara gleda, Cvetka. Kaže Cvetka da je bilo vrlo korisno i da je zahvalna obema. Hvala. Kako se to kaže? Nama, oboma. Da je zahvalna nama, da. Obema nama, hotla reći. Sve smo si jes rekla, malo srščine, malo hrvaščine, malo bosaščine, malo slovenščine, Bog vidi. Razumemo se. A razumemo se. Žan-Luka, živijo, Špururoš, Jera. Žal sem vas med pisanjem komentarja izgubila. Ok, Jera, boš poslušala. Ok, ima jedno pitanje. Se vsak strah, ako se svaki strah tretira jednako, torej stari strah pred višino i strah pred neuspjehom, da sta to enaka straha. Ja, Jera, enaka, strah je strah, ljubezen je ljubezen, moč je moč, sreča je sreča, hvaležnost je hvaležnost. Ne komplicirati, ok. Nenad, izvoli. Tako je, samo što ih mi vezujemo za određene situacije. Znači, strah od neuspeha ispada jedna situacija, strah od, gužve od ljudi je druga situacija, a to je ista emocija zapravo. Nekada se kroz proces dovoljno je da jednu situaciju odradimo pa da se i neki drugi strahovi oslobode. Kod nekoga je potrebno da na svakom strahu posebno radimo. Znači sve je individualno, svako je za sebe, ali svakako je najvažnije da se vrlo lako oslobađate tih emocija. Ja, zdaj vam bom jaz povedala nazadnje, ko smo mi dva z Nenadom delala, ko je on meni delal to metodo, kako se to kaže, terapija ali šta si mi radili? Da, procese smo radili. Proces, da. Mi je ta proces po 5 metodi delu, jaz sem, to je bilo 4. ne, in sem zadnji put, kad smo radili smo zbog novca nešto, znaš. Nataša ima ful veliko kače, pa strahov, pa ni da ni glede denarja, tako da ne misli, da sem jaz zdaj ne vem ko, ampak delam korake, tako je Nenad, aha, ta strah se je pojavil, dajme ga ščistiti, tako to gre, dragi moji. Ja, ko se vam, ne vem, televizija pokvarja, tudi greste popraviti, ko se vam ura pokvarijo, greste popraviti, ko se vam avto pokvari, greste avtomehaniku, ko ste pa vi pokvarjeni, pa ne poiščete pomoči, jaz ne vidim tukaj logike, sorry. In smo delala na tem, koliko je to, 14 dana, tako. Nešto tako. I manje, da. Ja, in od takrat naprej, dobro me poslušajte, ti to ne znaš, kaj se je meni dogajalo, s 3 milijonarji sem že sedela, ok. A vidiš mojo vibro, a? 3 milijonari, nisem znala, mislim, jedan mi je kazao da je, za jedno znam da je i za jednog isto znam da je. Nije bila priča o novcu, ali kaj je meni največji dokaz moje vibracije? Ljudje, ko mi pridejo nasproti, mi pokažejo, kje in kdo sem jaz, dragi moji. In ljudje, s katerega srečate zjutraj, ko greste iz bloka, iz bajte, to je pokazatelj vaše vibre. In zato vam pravim in vam na srce polagam, naredite vse, imejte se radi, dajte se na prvo mesto, dvignite svojo vibracijo, na visoki vibraciji vas pa čaka čisto vse, kar ste si kadarkoli v življenju poželeli. Ok.
Tatjana kaže, trebam samo još da kažem da sam već danas radosna da ću biti s vama u martu u Ljubljani. Hvala, Tatjana. Hvala. Upam, da si se prijavila, če ne se prijav, prosim, ker res štejema mesta za tega, da ne vem, koliko jih sprejmejo, čisto točno, zdaj mi je ta podatek že padel iz glave, ker smo že en mesec pa pol nazaj rezervirali, mislim, da prostor. Tako da, vidimo se 19.3. v Ljubljani. Strašno se vas veselim. Besedo strašno moram dati iz besednjaka. Ena mi je tam... To nije dobro. Ne. A vidite, tako se spremljam, ne? To dela zavestni človek, ne? Tako je. Spremlja svoje besede. Šta si rekao, i menjaš, pa da. Ja. Beseda ima vibracijo in beseda ta na s ni okej, ne? To me je zanj ena opozorila. Se pravi, izredno se vas veselim v Ljubljani, tudi Nenada, da ga objamem, da ga vidim, ker midva se še nisma videla v živo. To će biti jedna eksplozija energije. Mislim, da se bomo sam smejali in da vam bomo res konkretno in v globine, v celice, v kromosome, v DNK pretransformirala življenje in vas vrnala na tisto mesto, po katero ste prišli sem na zemljo. Vidimo se v naslednjem liveu, ne vem kdaj, po inspiraciji, naslednji teden. Če ima kdo kako vprašanje, če bi želel, da izpostavimo kako temo, pa se ne upa tu napisati, ne mi v zasebno sporočilo napiše, ali pa na planetljubezni@gmail.com ne mi svojo težavo opiše, pa bomo z Nenadom na to temo naslednjič posnela tale live in vam pokazala, pomagala s koraki in metodi, kako se daje ven iz tega pride. Tako da napište svobodno, karkoli rabite, vam bomo pomagala. Meni se že jezik zapleta, blablabla. V glavnem, 1 uro smo bili skupaj, mislila smo pol urce, ampak nič za to. A je bilo fajn? No, povejte, dajte malo kaj pomahati, kak srček, ste se imeli lepo, pridete v Ljubljano. Da. Okay, ja jedva hvala, čekam isto, jedva čekam Ljubljanu, danas sam bukirao i karte i hotel, znači stižem definitivno, tako da jedva čekam stvarno da podelim sa vama i ovu moju ljubav koju nosim u sebi za sve ljude i za vas, tako da bit će stvarno nešto što će vam ostati i što će vam biti korisno, tako da radujem se, zaista se radujem da se družimo, ali vidimo se mi još na live-ovima. Ja, sljedeći tjedan. Da. Live opet. Napišite, če imate kakršnokoli temo, jo bomo obdelali. Hvala vam, zdaj pa vsi vi na moj YouTube kanal, ker vas čaka nov video z eno krasno metodo. Zakaj za to? Ok, na Planet ljubezni imate na YouTube kanalu nov video, je šel ob 6:20 ven. Nenada pa lahko spremljate na TikToku, ima krasne videe, na Facebooku, na... Svuda, Instagram, Če YouTube. boste hoteli ga najditi, ga boste našli. Evo. Da. Ćao. Ćao. Pozdrav u Srbiju. I za Ljubljanu i Sloveniju. Ćao. Živeli 100 godina. Živeli. Ćao. Hvaležna. Ja, Estel, tudi jaz, hvala. Evo. Ćao, dragi moji, se vidimo v naslednjem liveu. Rada vas imam. Hvala za srčke, hvala za vse. Dio.